dobil sem vprašanje, katera je zame najboljša menjalnica za kriptovalute. Priporočal bi vam menjalnico Binance, ki je tudi sam uporabljam. Njihova lokacija je v Hongkongu. Hitrejša je kot na primer menjalnica Kraken. Ima na voljo kar nekaj malih kovancev, ki jih lahko kupite, ter je bolj enostavna kot mnoge druge menjalnice za uporabo. Edino, kar se morate zavedeti, veliko menjalnic na svetu ima sedaj veliko novih uporabnikov in njihove vse podpore so zasičene s vprašanji. Prav tako pa v kriptovalute, po mojem prepričanju, vlagate toliko, koliko ste pripravljeni izgubiti, saj se njihove vrednosti spreminjajo zelo hitro. Priporočam vam torej, da se registrirate na Binance in ob tem videoposnetku vas čaka povezava za njihovo spletno stran.